Memento Mori je latinski izraz, ki ljudi opozarja na njihovo umrljivost in je hkrati ime slovenske glasbene zasedbe. Kakšne misli so jim rojile po glavi, ko so si nadeli to ime, pa bodo razkrili Denis, Peter, Primož in Rok. Dobro jutro, fantje. Dobro jutro. Imam eno tezo, kako ste si v bistvu vi nadeli to ime. In sicer lahko poveste, je res ali ni res. In sicer, odkrili ste tržno nišo. Na igranje morda na sedminah, Memento Mori. Verjamem, da je to zelo dober posel, ampak ni bilo tako. Igranje na sedminah? Verjetno, ja. Glede na to, da se prebivalstvo Slovenije je kar stara. Mi smo si ime nadeli iz drugih razlogov. Namreč, ko smo ustanovili skupino, smo se pogovarjali, kaj bi naša skupina rada predstavljala, kako sporočilo bi rada prenesli poslušalcem. In smo ugotovili, da bi najbolj primeren izraz za vse to bil carpe diem, ki pa zveni precej klišejsko. Tudi latinski izraz. Tudi ena skupina je carpe diem, že, ja, če, tudi, če se ne motim. Ja. Tudi, vse tudi sporočilo, ne, skupine, to, da probamo uživati, da probamo najbolj izkoristiti dneve, ki so nam dani, je v bistvu skrito sporočilo izraza Memento Mori. Saj, če se zavedaš, da si umrljiv, da boš tudi ti nekoč umrl, je potrebno biti čim bolj ambiciozen, tudi uživati vsak dan, ki ti je dejansko dan. Ste tudi vi, obstajate 6 let. Ja, v današnji zasedbi sicer 4 leta, drugače od vsega začetka 6 let. Prihajate pa iz Lenarta, to je tak center zabave rokovske, ne? Kar neka rokovske skupina izhaja iz tistega konca. Ja, prav iz Lenarta smo edina glasbena skupina, v okolici obstaja par drugih skupin, ampak... Pred kratkim ste izdali prvi CD. Ja, naš prvenec in The Land of Toys. In naslovna ali pa singl, glavni, ki ga zdaj najbolj predstavljate, vrti se tudi že na radijskih postajah, pa je... Je Gust of Wonder. Predstavili ga boste tudi v oddaji. Ja. Torej, skupina Memento Mori in Gust of Wonder. Pa prisluhnimo, izvolite. Sitting in my car, trying to understand how to this great day's mask wash down from me instead of giving a chance for one last dance with love, making my way through wounds and mistakes of past. Some sense, I fool myself, make a try. I will lower head, ease my pride, light a star. Never knew that I could ever love someone who cares about what is pushing this world around. Think of what I want to be. Oh,
Skupina Memento Mori, gost je v današnjem studiu. Dobro jutro še enkrat. Dobro jutro še mene, Gust of Wonder. Zelo dobra skladba, možno je slišati res na radijskih postajah, glede na to, da je precej sveža, pa že prepoznavna. Na internetu je tudi, na vaši spletni strani oziroma na MySpace-u je možno slišati celo vse skladbe iz vašega CD-ja. V bistvu smo sam album šli snemati, predvsem zaradi tega, da nas čim več ljudi spozna in ne, da bi od tega kaj zaslužili, v bistvu. Ravno in, to je bilo moje naslednje vprašanje. Ne? Lahko glasbeniki, rock zasedba živi od prodanih CD-jev? Ne, v Sloveniji zelo težko. Vsaj v takem rangu skupin, kot smo mi, recimo, ko še nismo tako zelo razpoznavni na glasbenem trgu. S čim pa pokrijete stroške izdelave CD-je, snemanja? Več ali manj vse je od koncertov, nekaj pa tudi iz raznih prispevkov, kakšnih sponzorjev. Kje vas pa lahko vidijo ljudje, če vas želijo videti? Ja, v naslednjem mesecu in pol imamo 3 koncerte. En je na Space Festivalu, drugi je na Lenarških poletnih prireditvah in eno v Sveti Trojici, en takšen kulturni vikend. Vse datume lahko najdejo gledalci tudi na naši internetni strani www.mementomori.si ali pa na MySpace profilu. Še malo reklame. Ne, se je čisto v redu. Kdo vam piše besedila, kdo vam piše glasbo ali za to poskrbite sami v bendu? Ja, nekako postopek gre tako, da osnovno idejo sestavim jaz, ponavadi melodijo osnovno in pa besedilo. Aranžma, se pravi, kako pa je pesem zapakirana skupaj, če želite, pa sestavimo pol skupaj na vajah. Vsak sestavi nek del, ki ga bo igral, se pravi Denis kitaro, Rok bobne, Primož klaviature in pol to sestavimo v eno tako všečno celoto. Kdo pa ima glavno besedo pri teh stvarih? Verjetno mora biti en, ki reče, ja, tako bo in tako ne bo. Kakor kdaj? Odvisno, zaradi tega, ker se držimo precej tak demokratičnega načela, da delamo seveda to zaradi tega, ker nam je fajn, lahko tudi vsak pove, kaj bi rad naredil. Ne? Verjetno hodite v službe? Še študentje več. Študentje, torej imate obilo in na pretek časa za ustvarjanje? Ja, vsi delamo tudi nekšne takšne stvari, študentska dela, podobno, in pa tudi za študij vzame ogromno časa. Ne, teda, vadimo prilično samo ob vikendih. Eno vprašanje in odgovor samo zame. Je boljše v skupini, če si pevec, kitarist, bobnar, klaviaturist? Morate punce vprašati. Hvala vam za obisk v studio. Prosim. Veliko uspeha želim. Hvala.